Občina Slovenske Konjice in javno-komunalno podjetje Slovenske Konjice sta v sredo, 11. marca 2015 ob 17. uri organizirali okroglo mizo na temo Obratovanje bazena v Slovenskih Konjicah. Okrogla miza je potekala po predvidenem dnevnem redu. Predstavitev delovanja bazena v Slovenskih Konjicah v preteklih letih v številkah in v opisnem stanju je podal direktor javnega komunalnega podjetja DOO, magister Franc Dover. Seveda, kot že sami vidite, problematika bazen je odraz tega, da današnja udeležba in enaka udeležba je podobna tudi čez vse leto, ko je na bazenu ena takšnale količina ljudi, ki pridejo se kopati. In zasnovali smo si podati informacijo skozi par točk, kjer bi najprej prikazal dejansko stanje bazena. Kaj to pomeni v številkah od leta 2008 do leta 2014, oblikovanje predlogov za nadaljnje obratovanje. Tukaj smo iz diskusij razno raznih pripravljenih par vprašanj oziroma namignali na neke možne rešitve. Verjamem, da se bo od prisotnih tudi kakšna razprava odprla in pa potem pod točko razno še morda kakšna vprašanja. Če naredim na hiter pregled eno SWOT analizo našega bazena v Slovenskih Konjicah, lahko rečem, da ima pri prednosti pomembno to, da je to čista in osvežujoča kopalna voda, da je locirano v enem čistem okolju, da je uporaba tega bazena cenovno sprejemljiva in pa samo obratovanje je možno zelo prilagajati glede na zainteresirano javnost. To, kar smo lansko leto pripravili, moram reči, da ni bilo nobenega odziva po kakršnihkoli dodatnih aktivnosti, ki še bom pač tudi kasneje navedel. Kar se tiče slabosti, javno komunalno podjetje si ne more privoščiti kadra ali pa marketinga in ga to plačalo za neke stvari, katere niti, bi rekel, virov za to nima. Pomeni, je velika slabost, ni marketinga, ni sredstev za razvoj dogodkov in s tem tudi ni ustreznih prireditev, ki bi jih takšen športni objekt moral vsebovati in tudi doživljati. Zelo velika je občutljivost na vremenske razmere. Lahko rečem, da se obisk, bi rekel, zelo poveča takrat, ko je zunaj temperatura nad 30 stopinj Celzija. To je direktno zaznano in skozi dnevna spremljanja se to tudi vidi. Seveda so vsakoletne stroški obnove. Kratka sezona, lansko leto je bila rekordna samo 32 dni od 72 možnih. Potem voda ni ogrevana, previsoki stroški obratovanja, prekomerne izgube vode, alarmantno stanje školjke bazena in pa ostale infrastrukture, ki je tukaj povezana na to samo obratovanje. Seveda, edina atrakcija, ki je na bazenu, je zaprta zaradi znanih razlogov in pa tudi ni gostinska ponudba takšna, kot bi si jo želeli. Kar se tiče nevarnosti, poškodbe na samem bazenu predstavljajo predvsem ostri robovi in s tem tudi odškodnine. Lahko rečem, da zadnji dve leti ni bilo poškodbe, ki bi bila omembe vredna, razen to, da se je pač par podrsalo in odrgnilo kakšne odrgnine. Povečana možnost ogrožanja zdravja zaradi nedelujočih filtrov, izpad in s tem tudi izpad obratovanja lahko sredi sezone, kar pomeni večji poseg v strojnico in obnovo dveh velikih filtrov. In to, če se zgodi v tem času, potem je lahko zunaj 30 in ne bo zadeva delovala. Seveda tudi cene vstopnic bodo lahko korigirane po obnovi, če se zadeve ne bodo predtem ustrezno dogovorile. So pa tudi priložnosti. Obnova in posodobitev bazenske infrastrukture kot bazične aktivnosti pri razvoju športnega centra Dobrava. Nekako plavanje, atletika, nogomet je že dolgoletno načrtovanje na tem področju. Iz tega sem dobil eno kratico platno. Povezovanje s poslovnimi sistemi kot del turistične ponudbe. Glejte, samo Konjice, če se bo samo Konjice s tem ukvarjale, to premalo. Imamo neposredno bližino Zreč, Rogle in nudenje kapacitet tudi za pripravo reprezentanc. Tu ni samo nogomet, to je tudi plavanje, je še karkoli drugega. Rogla, Konjice, kratica je na rokom, je prišla ven, roko in platno. In priložnost za botrstvo, ali je to dnevno, ali je to tedensko, mesečno ali tudi letno. To so možnosti. In kje se nahaja Hakl, če po domače povem, pa vprašam. Letni stroški vzdrževanja so previsoki.
Zavedamo se, da obratovanje bazena ne more biti poslovno uspešno. Gre za družbeni standard. Nezainteresiranost aktivnega sodelovanja in rabe bazenskih površin. Vsako leto pozivamo za sodelovanje, kot JKP ni odziva. Alarmantno slabo stanje bazenske infrastrukture in s tem povečanje izgube vode in previsoki stroški električne energije, ter vsakoletnega krpanja bazena in njegov zagon. To je eno in isto. Sledilo je oblikovanje predlogov za nadaljnje obratovanje bazena in razprava, kjer so udeleženi kot povabljeni gostje ali gledalci lahko podali svoje pobude, pohvale, kritike in predloge javnosti. Podane so bile prednosti in slabosti, nevarnosti in priložnosti, obstoječe težave in ovire in možne rešitve v okviru podelitve dolgoletne koncesije, izvedbi rekonstrukcije, iskanju virov financiranja za prenovo in letne stroške obratovanja, morebitno uvedbo samoprispevka in kasneje brezplačno uporabo za konjiške občane in botrstvo za različna časovna obdobja in vrednosti. V času prenove bazena in površin okoli njega se seveda ponuja tudi alternativna rešitev prevoza otrok v Zbelovo in subvencioniranje nakupa kart za domačine za bazene v termah Zreče. Težave, s katerimi se upravitelj trenutno oziroma že kar nekaj let sooča, so v prvi vrsti letni stroški vzdrževanja v obstoječem stanju, saj so leti previsoki, poleg tega obratovanje bazena ne more biti poslovno uspešno, saj gre za družbeni standard. Vsakoletni pozivi k aktivnemu sodelovanju in rabi bazenskih površin v različne namene, bodi si športne, kulturne in zabavne, niso v odzivu, ki bi bil najbolj pohvaljen. Bazenska infrastruktura je zaradi zoba časa žal v alarmantnem stanju, kar je povezano s povečano izgubo vode in previsokimi stroški električne energije in vsakoletnimi nujnimi popravki bazena pred samim pričetkom kopalne sezone. Upravitelj ocenjuje stroške sanacije na približno 800 tisoč evrov za možne rešitve, ki jih je nazorno prikazal v številkah in idejnih skicah izvedbe. Problem je tudi v tem, da je celotno upravljanje, delo in skrb prepuščeno javnemu komunalnemu podjetju, na takšen način pride do izpada sredstev za izvajanje spremljevalnih dogodkov. Podani predlogi in še kakšen več v okviru javne predstavitve delovanja Konjiške plaže, za katero si vsi domačini resnično želijo, da bi ponovno aktivno zbliževala generacije, bodo pomembni za pripravo podlag načrta delovanja bazena v Slovenskih Konjicah v prihodnje. S kvalitetno izvedbo rešitve obstoječega stanja se bo vsekakor ponudila možnost poletne rekreacije na čistih, zelenih in vodnih površinah, organiziranega športnega tekmovanja in prikazov vodnih športov in mogoče še kakšnih drugih zanimivih družabnih dogodkov v poletnih počitniških dneh.